Dober dan. No, pa končno, tukaj je zdaj drugi vlog, kjer se bomo mi pogovarjali o Budovem učenju. Tokrat sem jaz mislil, da bi jaz govoril o nekem bolj splošnem problemu človeškega dejanja in delovanja v svetu. Tako po domače povedano, mi radi gremo okrog, zavohamo, da nekaj smrdi in vedno krivimo, da tam nekaj smrdi in ne zavedamo se pa, da pravzaprav imamo mi drek v našem žepu. Torej, to je neko sporočilo, ki je poskusil Buda nam Buda pustil. V smislu, da problem ni nikoli tam zunaj. Problem ni tam, kar mi vidimo, slišimo, čutimo, ampak problem je bolj ta kontekst, iz kje ta čutila prihajajo. Torej, nekaj v ozadju, nekaj, kar pogojuje naše doživljanje. Torej, mi smo bolj vajeni videti vse pred seboj. Ali mi ljubimo, ali ne ljubimo, hvalimo, kritiziramo. Kaj ima vse te skupnega je, kako delovati tam nekje z edinstveno stvarjo, z neko posamezno stvarjo v svetu. Mi hočemo izraziti svoj prav. Mi hočemo potem to vse to komunicirati, se moramo o tem pogovarjati, poskušamo to izraziti, poskušamo biti razumljivi, in potem tudi, da dobimo nek odziv. In mi hočemo zmagati pri naši izražanju svoje ideje. Seveda, če tale publika ali druga oseba to dobro sprejme, je pohvaljena naša ideja, se počutimo v redu, se počutimo zelo zadovoljni in ponosni. In čeprav pride do te zadovoljstva, spet ta zadovoljstvo, koliko časa traja. Potem treba vedno nekako spet popravljati, dopolnjevati. Spet dobimo mogoče celo spodbudo, da dopolnjujemo svoje ideje in ponovno gremo ven in spet izražamo, smo spet glasni, spet iščemo neko potrditev. Torej, če se potrdi, se počutimo v redu. Ampak kljub temu, da se počutimo v redu, še ni tega konca. Negativnost tega je pa, da smo lahko kritizirani. So slabi odzivi, nas potem užali, mogoče kdo reče, da namara, kar smo mi rekli ali izrazili. Ampak vse to mi vedno bomo delovali, v istem smislu, vedno tam nekje se delovati s stvarjo tam, z mislijo, da to bo nas osredotočilo. Ne zavedamo se pa, da problem nikoli ni bil tam zunaj. Da problem je pravzaprav iz tega konteksta, iz katerega mi prihajamo. Torej, kaj je zdaj res problem? A so res stvari tam zunaj? Ali pa mogoče neko nevednost, ki imamo v sebi? Neko nevedenje. In ker je to nevedenje neprijetno, bomo poskusili to izriniti stran. In ker ne vemo, ker ne prepoznamo tega širšega problema, problema naše nevednosti do doživljanja, nevednosti do uma, bomo vedno videli nekje tam zunaj. In bomo vedno delovali in reševali problem nekje tam zunaj. Torej, s temi se potem poveča tale želja in ta želja povečuje le pridobičkanje, in to prinese le akumulacija stvari, pridobivanje stvari, ki poskušamo potem le zagovarjati, popravljati, flikati in tega nima nikoli konca. Kakor sem zadnjič rekel, kot da bi šivali, flikali paradižnik. Bolj ko šivaš paradižnik, veste, kaj se potem zgodi? Še bolj se uničuje. Druga stvar je tudi, na primer, izražanju, delovanju koristne stvari, dobrota, ki se tudi začne pokazati lahko kot nekaj negativnega. Kaj hočem s tem povedati? Ja, delati dobro je v redu, delati dobro je super in priporočljivo in nekaj, kar lahko spodbujamo, samo v resnici to delovanje, da delamo nekaj dobrega,
ima tudi neko svojo mejo. Zato, ker zakaj to delamo? Kaj je res kontekst, kaj se res dogaja znotraj nas. In bomo mogoče ugotovili, da delamo zato, da se potem za neke osebne rešitve, zaradi da se počutimo dobro. To je zaradi nas. Ali pa delamo dobro zato, da smo pohvaljeni, da dobimo nagrado, da smo potem lahko priljubljeni, slavni, in da imamo lahko mi vpliv na svetu. Zdaj vidite, da delati stvari dobre stvari še ni dovolj, če nimamo nekega razumevanja. Taka dobrota, ki je pod vplivom nekega slabega konteksta, prinese pravzaprav slabe učinke. In tule slab kontekst je ponavadi soželje. Torej, če mi delamo neko dobroto skupaj z željami, ta dobrota čez čas, če smo uspešni, gre naprej, in raste, ampak s tem lahko tudi raste želja. In s tem se ta dobrota pokaže pravzaprav neko grdo stran. Kako ta dobrota začne podkupovati druge in kako začne kontrolirati druge. In kako se ta dobrotnik lahko izkaže tako postopoma seveda, da hoče imeti vpliv nad ljudi. Torej, dobrota, samo če rečemo bodi dober, še ni dovolj. Moramo se zavedati, da hočemo včasih delati dobro samo zato, ker se poskušamo izogniti tele notranji neprijetnosti. Torej, mi ne moramo zdaj samo gledati od zunaj, kaj lahko naredimo. A je to iz idej, iz dobroto. Ampak se moramo res ustaviti in res premisliti, kje je zdaj korenina problema. Mi ne moramo zdaj graditi hiške na drevesu, če ne poznamo drevesa. Na primer, če boste vi gradili hiško na brezi, breza ima zelo šibke korenine. Torej, dobro, postavite hiško na drevesu, vse se bo lahko vse skupaj podrlo. Torej, kako biti zdaj res dober in kako res živeti v nekem miru in zadovoljstvu? Stvar je v tem, da ne s pridobivanjem. Alen Čaj nas učil, delajte, ne da bi kaj pričakovali v zameno. Torej, delanje, darovanje, delati nekaj dobrega, to ne da bi kaj pričakovali kaj nazaj, to pomeni darovanje. Če pa mi nekaj dajemo in pričakujemo nekaj v zameno, ali je to samo pohvala, ali pričakujemo, da bo potem tudi nekdo drug dober do nas, temu se več ne reče darovanje, temu se bi reklo potem trgovanje. In lahko potem tudi začutimo, kako to trgovanje naredi nekaj, kar bi moralo biti lepo, postane malo grdo. Zdaj pa sreča res prinese to, da mi treniramo zadrževanje in radodarnost. Torej, zadrževanje svojih idej. Torej, da mi ne pridemo samo ven, samo z nekimi idejami, samo zato, da se bi počutili dobro. S tem ne bomo šli nikamor, s tem mi razvijamo samo nek ponos. Mi pa moramo razvijati neko vedenje, razumevanje, tako da ne bomo razvijali mi ponos, ampak samozavest. In samozavest se razvija tako, da mi razumemo ta kontekst, ta Tudi pri radodarnosti oziroma pri razvijanju dobrote, Buda je rekel, da se razvija tako, da mi opuščamo stvari. En vers, ki ga je Buda učil, je rekel, da brezmejno dobroto se razvija previdno in tako opusti vse okove s poznanjem konca pridobivanj. Torej, to brezmejno dobroto, to dobroto, ki ni treba
več popravljati, dopolnjevati ali rabiti drugi ljudi, da nas to vidijo, da delamo nekaj dobrega, ampak ko mi spoznamo, da mi to dosežemo s končanjem pridobivanj. Torej, s končanjem dobičkov, da dobimo nekaj v zameno. Torej, z opuščanjem. Opuščamo najprej slabe stvari. Torej, da ne ubijamo, da ne krademo, da ne škodujemo drugim, da ne govorimo slabih besed oziroma da ne lažemo. S tem, to je prva stopnja, torej, da mi opuščamo slabe stvari, slabe navade. Potem prakticiramo tako, da smo resnično radodarni, da nekaj damo ali pomagamo, ne da bi zdaj pričakovali nekaj v zameno. Torej, to pomeni res prava radodarnost. Tudi druga stopnja, in še potem lahko poglobimo, naprimer opuščanje drugih, opuščanje sebi in drugim. Če nekdo kaj slabega storil nam, ali če se počutimo krive, da se naučimo, kako to vse to opustiti. In s tem opuščanjem potem pride res ta prava dobrota. Torej, sreča, ki jo Buda učil, ni nam govoril, kako se moramo mi držati nekih idej in kako jih zagovarjati. Niti ni učil, kako zdaj poskušati neko z akcijo prinesti korist v svetu, čeprav ima svoje mesto, ampak to ne bo prineslo tudi popolne sreče. Torej, in ko boste videli, kje res problem je, da je bil drek ves čas v vašem žepu, in ko boste to spoznali, potem boste vedeli, kaj narediti, in na to, kjerkoli bomo mi tavali po svetu, kjerkoli bomo bili, ne bo smrdelo.